Vas Brjež leži na zahodnem delu Vipavskih gričev. Je kot neka mejna vas med Braniško kotlino in Vipavsko dolino. Vas Brje je sestavljena iz 9 oziroma 10 zaselkov, odvisno koga vprašate. Zaselki so dobili ime po svojih priimkih. Furlani, Cinki, Možini, Miheli, Žulji, Martini, Kodrovi, Pečenkovi in Besednjaki. Najvišji zaselek je zaselek Sveti Martin, kjer stoji čudovita cerkvica. Cerkev je bila leta 1993 tudi obnovljena, kajti vojna je prizanesla svojo črno plat. Danes sadjarski center služi za namene Vipavske doline in zaledja, kjer se predeluje najrazličnejše vrste sadja, izdeluje se vinske in druge destilate. Vas Brje ima tudi bogato arhitekturno zgodovino. Malsikomu je neznano, da je svoj pečat v naši vasi pustil arhitekt Max Fabiani. Njegov ustanovni član je bil tudi Simor Gregorčič, ki je v določenem obdobju služboval tudi v nam sosednjem Rihenberku. En pozdrav iz Brja.